Ali so v vašem vadbenem programu morda katere od naslednjih vaj? Ali so vam morda celo strokovnjaki predpisali naslednje vaje kot izjemne in odlične za vaš hrbet in hrbtenico? Vkolikor izvajate katere od teh vaj, kot so rotacije ledvene hrbtenice ali pa supermen ali trebušnjaki ali pa morda vlečenje kolen proti svojemu trupu, vkolikor so imate te vaje na vašem programu, vam svetujem, da jih prenehate izvajati. Namreč dr. Magil je dokazal, da slednje vaje prinašajo več težav v vašem hrbtu in hrbtenici, kot pa vam bodo dale koristi. Zato nas kontaktirajte in izvedeli boste in tudi povedali in pokazali vam bomo, kako slednje vaje prilagoditi svoji bolečini ali pa svojemu tipu telesa.